prehajamo na točko vprašanja in pobude. Na zastavljeno vprašanje samostojnega svetnika SLS, gospoda Jožeta Korošca, bo odgovoril magister Matjaž Srša, na vprašanje svetniške skupine NSi v njenem imenu Ivanke Očakar pa bo odgovorila Marjana Kadunc. Najprej ima vprašanje gospod Jože Korošec, izvolite. Hvala za besedo, gospod župan. Moje svetniško vprašanje se glasi podobno, kot se je pred enim letom. Minilo je 1 leto od mojega vprašanja glede projekta Rune, ki naj bi gradilo optično omrežje v odročnejših krajih, v občini Kamnik. Po obljubah tega podjetja naj bi bilo to zgrajeno že v letu 2019. Zato sprašujem, kdaj so realne možnosti za preklope v vseh krajevnih skupnosti Šmartno v Tuhinju in v ostalih krajevnih skupnosti v občini Kamnik. Hvala lepa za odgovor. Hvala. Besedo ima magister Matjaž Srša. Hvala za besedo. Podjetje Rune je z občino Kamnik 2. novembra letos podpisalo pogodbo za gradnjo javnega komunikacijskega omrežja visokih hitrosti v občini Kamnik. Dela se bodo izvajala skladno z izdelano projektno dokumentacijo PZI za območje sektor 21, ki zajema območje oziroma naselja od Motnika do Buča. Trenutno se dela izvaja na območju občine Litije, Maravč in Zagorja, a se počasi približuje tudi naši občini. Ocenjujemo, da se bodo dela na terenu v naši občini dejansko začela v prihodnjem letu v spomladanskem času. Informacija, ki je bila s strani predstavnika podjetja Rune podana na sestanku s krajevnimi skupnosti v letu 2019, da se bodo dela začela, je bila preuranjena, na kar je občinska uprava na tem sestanku tudi opozorila. Ne glede na vse lahko zaključimo, da je prvi del projekta za sektor 21 pripravljen za izvedbo, zato je občina Kamnik že imenovala delovno skupino, ki bo vodila in koordinirala omenjeno izgradnjo optičnega omrežja v naši občini. Poudariti je treba, da je v izdelavi oziroma v projektiranju tudi drugi del optičnega omrežja za imenovan sektor 15, ki pa zajema preobstalo območje oziroma naselja, ki pa niso zajeta v sektorju 21. Ko bo projektna dokumentacija izdelana tudi za to območje, bo sledil aneks k osnovni pogodbi. Hvala za besedo. Hvala. Gospod Korošec, želite dopolniti vprašanje? Ja, samo mogoče vprašanje, kot vidim, tale sektor 21, to ne bi šlo od Motnika do Buča, se pravi prvi del, ostalo bo pa verjetno še kakšno leto, potem 2-3 zamika verjetno, to, ko jaz razumem. Nekje mi je, se pravi, tale leta hitro tečejo in seveda potreba po tem optičnem omrežju velika v teh odročnejših vaseh in upam, da se bo na tem projektu, da bo zadeva šla naprej, toliko samo mogoče. Dobro. Tudi tale povezava, očitno je to na mestu vaše spraševanje, tako da magister Srša, to je res, se pravi, pridejo čez Motnik in Špitalič, potem pa Tuhin, Stebljevk in tam okoli pa do Šajnovce, to je ta S21, S15 pa iz druge smeri. Ali magister Srša bi dopolnili še kaj? Ne, dejansko je iz območja Motnika se bo levo in desno, se pravi vsa naselja, ki so levo in desno od Tuhinjske doline do Buča, nekje začela z tem projektom S21. Nekje ocenjujemo, da bi bila projektna dokumentacija za ta drugi sektor že v naslednjem letu zaključena. Tako da jaz upam, tako saj so neke napovedi, da naj bi se potem gradnja nadaljevala, takoj, ko bo naš sektor 21, se pravi od Motnika do Buča zaključen, ker je ta povezava naprej pomembna tudi za sosednje občine. Tako, kot zdaj mi čakamo, da se iz Litije pa Maravč približajo nam, tako bodo tudi ostali čakali, da se zaključi v celoti tudi naše območje. Hvala. Hvala. Zdaj pa vprašanje svetniške skupine NSi, gospe Ivanke Očakar, izvolite. Hvala za besedo. Kamniška Bistrica je v različnih politikah občin, skozi katere teče, opredeljena kot hrbtenica zelene osi regije. Njen izvir, Zgornji tok, se nahajata v naši občini, kjer lahko seveda največ storimo za kakovost vode oziroma celotnega rečnega ekosistema.
Vzdolž struge reke Kamniške Bistrice pa je na območju od starega mestnega jedra do Šmarcev reko speljanih več cevi, iz katerih v vodotok občasno, ob koncih tedna, tudi ob nizkem vodostaju, izteka na videz umazana oziroma onesnažena tekočina. Navajam 4 primere, ki jih dobro poznam, pri Maestrovem mostu, pri tovarni Eta, južno od Titonove brvi in pa južno od jezu na Doplici. In zdaj postavljam tale vprašanja. Ali ima občina Kamnik pregled nad tem, kaj, kje in kdaj se izteka v Kamniško Bistrico? Kdo je pristojen za ugotavljanje morebitnih kršitev predpisov o ravnanju z odpadnimi vodami in varovanju vodotokov? In pa kaj lahko naredi občina Kamnik, da bi se stanje izboljšalo, če bi bile kršitve dejansko ugotovljene? Hvala lepa. Hvala. Besedo ima Marjana Kadunc. Pozdravljeni. Na območju občine Kamnik je 17 razbremenilnikov visokih voda in zadrževalnih bazenov, ki so namenjeni razbremenjevanju kanalizacijskega omrežja mešanega sistema. V primeru dežja oziroma nalivov se višek odpadne vode preko razbremenilnikov preliva iz kanalizacije v vodotoke, zadrževalni bazeni pa preprečujejo čezmerno prelivanje odpadne vode v Kamniško Bistrico. Na vseh naštetih območjih so razbremenilniki visokih voda, in sicer RVV Maistrova, RVV Osnovna šola Frana Albrehta, RVV Kovinarska 27. julij in pa RVV Stol. Na območju občine Kamnik je po izgradnji kanalizacije na poti 27. julija IKŠ v letu 2014 celotno območje priklopljeno na javni kanalizacijski sistem, tako da nedovoljenih priklopov nismo zaznali, niti nismo dobili nobenih prijav glede nepravilnih priklopov odpadnih voda oziroma iztokov neposredno v vodotok. Načeloma je ves sistem javne kanalizacije vrisan v zbirni kataster javne komunalne infrastrukture, prav tako se kanalizacijski sistem periodično snema glede na starost in pa obremenjenost, tako da imata občina in pa koncesionar nadzor nad delovanjem javnega sistema. Obstajajo pa seveda tudi iztoke v Kamniško Bistrico iz zasebnih površin in pa državne ceste, nad katerimi občina nima nadzora, saj soglasje za posege v vodotoke dajejo pristojne državne institucije. Na področju voda in varovanja vodotokov velja Zakon o vodah, ki v 68. členu določa, da je v vode prepovedano izlivati, odlagati ali odmetavati snovi ali predmete, ki zaradi svoje oblike, fizikalnih, kemijskih ali bioloških lastnosti, količine ali drugih lastnosti lahko ogrožajo življenje in zdravje ljudi, vodnih ali obvodnih organizmov, ovirajo pretok voda ali ogrožajo vodne objekte in naprave ter odpadke, razen če je s predpisi, ki urejajo varstvo okolja, določeno drugače. Poleg zgoraj omenjenega zakona to področje ureja tudi Zakon o varstvu okolja, iz katerega izhajajo številni podzakonski predpisi, ki urejajo odvajanje odpadnih voda. Osnovni podzakonski predpis, ki ureja odvajanje odpadnih voda v vodno okolje, je uredba o emisiji snovi in toplote pri odvajanju odpadnih voda v vode in javno kanalizacijo, uredba o odvajanju in čiščenju komunalne odpadne vode in še ostale uredbe, ki prav tako določajo mejne vrednosti emisij in ukrepe za zmanjševanje emisij, ki veljajo za posamezne industrijske oziroma storitvene dejavnosti. Trenutno obstaja 40 takih uredb. Nadzor nad zgoraj navedenimi predpisi izvaja Inšpektorat Republike Slovenije za okolje in prostor pri Ministrstvu Republike Slovenije za okolje in prostor. Občina tako v primeru kršitev zadevo odstopi pristojni inšpekcijski službi, če se pa ugotovijo nedovoljeni priklopi fekalnih voda na meteorno kanalizacijo, ki se nadalje izlivajo v vodotok, pa se uvede inšpekcijski postopek v okviru pristojnosti občinske inšpekcije. Zmanjšanje izlivov fekalnih voda v vodotoke se izboljša le z obnovo obstoječih sistemov ter izgradnjo ločenih sistemov za odpadne vode in padavinsko vodo. Občani pa lahko pomagajo na takšen način, da izgradijo v bistvu za izgradnjo internega ločenega sistema oziroma izgradnjo individualnih ponikovalnic padavinskih voda.
Hvala za odgovor, Marjana, sodelavka občinske uprave, višja svetovalka za gospodarske javne službe. Ivanka Očakar, bi želeli dopolnitev odgovora? Hvala za izčrpen odgovor. Zdaj poznam več pristojnosti in če bo kdaj karkoli, vem, na koga se obrniti. Hvala lepa. Dobro. Hvala obema. Zdaj zaključujem točko vprašanja in pobude.